Tako, spoštovani gostje, partnerji, podporniki, spoštovani novinarji, vsem en lep sončen pozdrav na novinarski konferenci akcije Gibalno ovirani gore osvajajo. Poletje je mimo in ko se ozremo nazaj, vidimo, da smo v okviru akcije Gibalno ovirani gore osvajajo opravili veliko dela. V akciji s kratico, tako na kratko povedano GoGo, je vpleteno veliko srčnih ljudi in organizacij, ki jim ni vseeno. Da se je vse to lahko zgodilo, se lahko zahvalimo idejnemu očetu tega projekta, gospodu Jurčku Novaku, ki je obenem tudi vodja odbora Planinstvo za invalide, OPP pri Planinski zvezi Slovenija in dolgoletni vodnik Planinske zveze Slovenija. Gospod Novak, vabim vas, da nam podrobneje predstavite cilje in namen te akcije. Vsem en lep pozdrav še v mojem imenu, spoštovani novinarji, predstavniki medijev, generalni sponzor in vsi ostali prisotni. Kljub turbulentnim časom se ne damo in odbor Planinstva za invalide in osebe s posebnimi potrebami pri Planinski zvezi Slovenije skrbi za inovativen pristop k odpiranju vrat, razumevanja drugačnosti in različnosti. Širjenje ideje pa lahko vsak prispeva svoj delček raznolikosti in petrosti pohodništva. V ospredje postavljamo predvsem inkluzijo, v kateri cilj skupaj dosegajo invalidi, osebe s posebnimi potrebami in neinvalidi, ki je izkustveno učenje o drugačnosti, o različnosti in o zmožnosti. Samo spoznanje, ki nastane preko lastnega doživetja, je vredno veliko več kot pripoved, predavanje ali prebrana beseda. Zahvaljujem se odboru, predvsem pa bi izpostavil svojo namestnico Marjeto, ki s svojimi idejami in umirjanjem žogice veliko pripomore k realnosti izpeljave. Sem predvsem ustavljanje mene, ker včasih znam biti zelo na prvo žogo pa na hiter. Včasih je to dobro, včasih pa tudi se potem je treba večkrat še ponavljati. Odbor ima namen vsako leto organizirati inkluzijske pohode, usposabljanja, ki ga bomo imeli v naslednjem mesecu že 6. za strokovni kader. To je tudi ena od stvari, ki v samem začetku vsega tega je. Predvsem je prisoten strah. Čim govorimo o invalidih, je strah. Strah nas samih, strah invalidov, če bojo zmogli, potem so še njihovi starši in pa seveda javni zavodi, javni sektor, ki vsem predvsem vidi bolj pomanjkljivosti, kot pa tisto, kar bi se lahko z malo dobre volje nadomestilo. In vse te stvari, ki so nekako plod skupnega dela večjih strokovnjakov, ljudi, predvsem dobre volje in pa zaenkrat vsemi temi še nobenemu ni zmanjkalo same zagnanosti. Bi še na kratko predstavil, ko smo ustanovili ta odbor in ko smo začeli delati, smo si nekako zadali, vsako leto bomo eno kategorijo invalidnosti organizirali eno akcijo in tako smo začeli z akcijo Gluhi strežejo, ki se ponavlja že 3. leto. Stopimo skupaj, osvojimo vrh s slepimi slabovidnimi, ki se ponavlja že 2. leto in v letošnjem letu smo z njimi še ustanovili še eno delovno skupino Slepi slabovidni planinci po slovenski planinski poti. Torej, prehoditi nameravamo v 3 letih 647 kilometrov od Mariborskega Pohorja in končali bomo v Ankaranu. Lep, to je tisto, kar sem prej omenil, da je zelo dobro, da me nekdo malo bremza, ker
to je res en zelo zahteven projekt čez vse te naše Vršace, tudi čez očeta Jalovc, zapeljati slepe. Je 34 prijavljenih in pa vse te 3 delovne skupine so tudi povezane v tej akciji, ki jo bomo danes, ki jo predstavljamo. Na vseh kočah nas bojo gluhi postregli, tudi pomagali bojo potegniti kakšen voziček, tudi slepi, ki bo vmes iz Golakov na Čaven, pridemo, je en del Slovenske planinske poti, bojo potegnili vozičke proti Čavnu. In tako nekako mislimo, je tudi naš namen, da se ne usmerimo samo na eno stvar, samo za eno, in to je tisto, kar sem že prej omenil, da inkluzija je tisto, kar je prednost vsega. Zdaj bi pa še vmes smo letos za kulturni praznik, kar smo zelo potrebovali, in se zahvaljujem še enkrat skavtom, Karitasu in pa tabornikom, da smo podpisali dogovor o spremljanju, ker vsi invalidi v glavnem potrebujejo spremstvo, in slepi, in vozičke, in osebe z motnjo v duševnem razvoju, avtisti, tako da imamo nekako priskrbljeno in se lahko tudi te akcije delamo na širše, ker dobivamo pomoč. Isto mi jim pa v zahvalo tudi nudimo usposabljanja, tako da so vsi spremljevalci, prostovoljci tudi strokovno podprti. Drugače smo po lanskem letu 4. julija začeli pripravljati to akcijo Gibalno ovirani gori osvajajo, skupaj z gibalno oviranimi in za njih. Moči smo združili Planinska zveza Slovenija kot humanitarna in pa invalidske organizacije, to je Zveza paraplegikov Slovenije in Zveza Sonček. Danes je delovna skupina sredi priprav na doživetje gora za tiste, ki jih ponavadi ne srečujemo po kočah in so prikrajšani za lepote Vršacev, velikokrat nehote, predvsem zaradi strahu strokovnega kadra, staršev in ovir v naših glavah. Zdaj, zakaj akcija GoGo 2020? Ja, zajeti gorski zrak, ujeti nepozaben razgled, užiti planinski utrip, domačno skoče, planinsko hrano, doživetje planin je tisto, ki ga bomo skupaj z gibalno oviranimi okusili, doživeli, kakor želimo. Akcija poteka pod častnim pokroviteljstvom predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja, kar je izraz njegove podpore našemu delu in prizadevanjem ter vključevanju in podpori naših prizadevanj. Za nemoteno delo se zahvaljujemo tudi generalnemu sponzorju Habit d.o.o. Ne morem mimo covida, korone, poskrbeli in vzdrževali bomo higieno razkuževanja, če bo le možno, bomo tudi vzdrževali priporočeno razdaljo, ravno čisto povsod ni mogoča, in se odgovorno vedli do priporočil NIJZ-ja in vlade. Več v akciji, sami bi pa prepustil besedo vodji delovne skupine. Gospod Novak, hvala vam za vašo predstavitev. Sedaj pa vabim k besedi gospoda Stojana Rozmana, vodjo delovne skupine Gibalno ovirani gori osvajajo. Lep pozdrav v mojem imenu. Kaj dodati, Jurček je bil že skoraj totalno izčrpan od vsega tega naštevanega. Mislim, da njemu beseda ne gre tako, kot pa noge v gore, kjer je izredno hiter, ga ne može dohitevati, še z mojim pogonom ne. Delovna skupina omenuje, da so to 3 zveze. Poudarimo še enkrat. Gre za to, da je Planinska zveza, katera je humanitarna organizacija, sklenila pakt z invalidskimi organizacijami. To se dogaja velikokrat. Pravzaprav je skoraj nek unikum tule v Sloveniji in to se ponavlja zdaj z leta in leto in daje rezultate.
Jaz upam, da daje tudi pogum drugim organizacijam, da grejo na to pot takšnega povezovanja. Poudaril je še nekaj, da v tem času se je sklenil sporazum o sodelovanju še z drugimi humanitarnimi organizacijami, kar tudi ni bilo ravno pogosto v Sloveniji, sploh pa ne, da bi sklenili pakt skavti in taborniki. Torej, tudi tiste meje padajo. Tisto, kar je včasih bila ograja, pri nas pada. Omenil je besedo inkluzija. Ravno potom teh pohodov, katere je organizirala Planinska zveza, inkluzijski pohodi na začetku, je prišlo do tega, da rabimo, da potrebujemo tudi takšne pohode za gibalno ovirane, posebej prilagojene. Seveda v sklopu tudi z ostalimi, seveda jih vabimo, absolutno. Ampak gre za to, da pokažemo gibalno oviranim, ja, je možno in seveda naprej njihove želje, kam je možno. To je pa nadaljevanje akcije. Ime, mislim, da smo imeli kar hudi brainstorming glede tega, ne, kako naj bi se imenovalo, pa oprostite, če kjer ga to zdaj tako imamo asocira na angleške besede go, ne, naj mu bo, ampak gre za to, da želimo v gore, ne na hribčke samo, želimo v gore. In tu bi dal en poudarek, ne, da je res prišlo do tega izraza. Delovna skupina se je sestala, ne vem, 8-krat, nekaj do 9-krat. Mi smo par seveda COVID sestankov tudi kao Zoom in to na hitrco. Moram reči, da smo bili kar pridni delavni, ne, včasih že malo kar preširoki, ne. Destinacije, kako smo izbrali destinacije? Iz izkušnj, od prej. Jurček, kjer je hodil, se posod pozna, jaz nekaj malega od prej, ko sem bil gorski vodnik, ne, tudi iz Sončka so veliko kje že bili poznali poti in iz tega smo izbrali nekot najboljše cilje, kateri bi bili nekot porazdeljeni po Sloveniji pa v primernem času. Čas. Že takoj v začetku smo takrat izbrali neko začetek septembra. Mogoče malo nerodno, kar se tiče šol, ampak gremo bolj na VDC-je, torej tudi za njih, ne. In v tem času ponavadi se ni kaj dogajalo posebno z gorami za invalide, zato smo uvrstili v ta termin nekako. No, pa slagaš meni. Ok. Okvirni oris vsebine akcije vam je Jurček sicer že predstavil. Cilj je pripeljati gibalno ovirane, seveda čim več, na neke dostopne destinacije. Seveda boste me vprašali zdaj, koliko je prijavljenih in kaj takega. Kapljajo, ravno zdaj po poti še vedno. Jaz ne vem, dali smo veliko možnosti, spletne prijave, tudi drugih prijav preko zvez. Ne omenim, da naše zveze skupaj, mislim, da naša in vaša imajo nekih 4500 koliko članov. In če gledamo, da je gibalno oviranih nekje po podatkih mesej 8000, ki so na vozičkih, in da je tako ali drugače gibalno oviranih v Sloveniji okrog 12000, ne pričakujemo seveda tako velikega odziva. Mogoče zakaj ne, razlog je eden, si ne upajo s takim svojim fancy vozičkom na to pot. Se bojijo, kaj se mu bo zgodilo. Tudi tu v akciji smo želeli, da bi se predstavile določene organizacije, firme, katere imajo določene rešitve za kaj takega. Nažalost so to vse tuje firme, tu je malo korona in bilo s prevelikimi stroški tudi to povezano. Recimo en od načinov je tak, kot bi rekel, električni štirikolesnik, električni, mislim,
malo boljši voziček in da firmi ni bilo v interesu to tle pokazati, ker so kot pogoj dali, da bi enega odkupili. No in ista fora je bila za eno drugo firmo, ne, ki ima, jaz temu rečem, kao ena rikša gorska, ne, katero povlečeš gor, torej ga pristaviš invalida na voziček, pa ga povlečejo gor z njim, ne, ampak nažalost, dobro. Torej, veliko je tudi teh tehničnih zadev, katere je se moglo rešiti. Med drugim je Jurček ravno pred kratkim še urejal glede poti v Tamar, katera je bila ena najbolj problematičnih teh naših poti, pa mislim, da je zadovoljivo zdaj rešeno. Pa zakaj tudi Tamar? Naši vršaci so res prelepi, no, in če bi jim Tamar je res ena taka destinacija, kamor invalidi bi radi prišli, ne samo do Planice. Že Planica je enkratna, ampak tale pot po tej dolini gor, to je res ena res krasnih in tja priti, res zaradi tega gre pri nas za organiziran pohod, ne. To je tudi unikum, ne. V Sloveniji ni bilo še organiziranega, kot bi rekel, razen teh inkluzijskih, kot bi rekel, ne, pohoda gibalno oviranih. Še enkrat poudarjam, da prej bilo vsak nek posameznik je šel, ali pa mogoče z družino, da je nekam šel. In večina ljudi ne pozna možnosti, kako in na kak način in kje je dostopno. Še enkrat to poudarjam. Da tu je tisto, ko si ti omenil, ne, neka deska v glavi, neka ovira, da pol ne grejo v gore. Seveda smo iskali tudi za našo akcijo, ker je seveda povezana pokroviteljstva in to, ne samo za korone čas, ampak ne vem, mogoče tudi zaradi nje, dajmo ji mogoče malo tega negativnega, težko je bilo dobiti pravega pokrovitelja, ne. Zato še enkrat, tudi za vso to, za ta pogum in razumevanje, še enkrat firmi Habit hvala in upam, da greste z nami. Ok. Ambasadorji. Veliko smo naslavljali prošenj na razne znane Slovence in sem pa tja. Seveda v prvi vrsti smo pomislili na naše tiste planinske junake, katerih smo čuli, videli in to. Seveda smo njih nagovorili in odziv je bil takojšen. Želeli smo še koga drugega, ki je iz naše, rečemo, invalidske sfere. In tako je bil odziv, če že samo pogledamo, to je doktor Eugen Bavčar, ki je že skozi podpornik, tudi že pri slepih sodeloval in to ravno v takšnih akcij, ki poudarjajo inkluzijo in premagovanje, kot pravijo za nas, nemogočega. Poglejmo še med umetnike in to je pri nas sedaj tule Tone Kuntner, velik Slovenc. In še mogoče malo teh znano medijsko vsebino in tu je naša podpornica Mojca Mavec. Torej in omenili smo že iz sredine torej planinstva, še torej zakonci Štremfelj, ne, in nam vsem znan gospod Grošelj. To so ambasadorji. Veliko je bilo tule napora zdaj, torej smo rekli za spremstvo. Zakaj? Ker vsak invalid ima včasih tisto not zavoro. Sam ne bom zmogel. Kako? Kdo mi bo pomagal? Moje pomoči so že zelo, kako bi rekel, načete. In zato še enkrat hvala tabornikom, skavtom, da bojo pomagali. No, pol imamo še veliko dela za koč. Tudi parašportnike bomo
Parašportniki, zakaj njih? Svetu je treba pokazati, da parašportnik ni samo šport kot tak, ampak da rad tudi uživa v naravi. In to so ravno te naši športniki, ki tu sodelujejo. To je Jernej Slivnik, naš, kaj bi rekel, vijuga. Ja, mi vijugamo navzgor, on pa vijuga navzdol. Bomo pa tako rekli. David Škorjanc, Matej Arh, Lena Gabršek in Lara Nedeljković. Danes le? Ja. In podprl je tudi NCOS, torej krovna organizacija, kaj je torej Nacionalni svet invalidskih organizacij. In še imamo eno zadevo, katera se je priključila nam zraven, to je akcija sicer od NIJZ-ja, gre pa preko paraplegikov Slovenije, torej akcija SOPA, torej za odgovorno uživanje alkohola. Torej veliko je teh zadev, katere se je zraven videlo in pridružilo in mislim, da je to prav. To z moje strani. Še nekaj, nagovorili smo v tej akciji 14 sorodnih društev gibalno oviranih v Sloveniji. Upamo še na njihov odziv. Jaz upam, da je res to bilo zdaj te poletne počitnice malo krivo, da ni večjega odziva, ker tudi oni v svojih programih še niso imeli takšnih izletov. Toliko z moje strani, če bo kako vprašanje še pol. Ja, gospod Rozman, res verjamem, da bodo ambasadorji, ki sodelujejo v projektu, definitivno pripomogli k večji prepoznavnosti akcije. In hkrati v bistvu bodo še dodatno prispevali k večji motiviranosti vseh, ki se bodo udeležili teh inkluzivnih pohodov v hribe, v bistvu v gore. Izjemno počaščeni smo, da je ambasador akcije Gibalno ovirani gore osvajajo Slovenec z največ preplezanimi 8000-aki. In prvi Slovenec, ki se je povzpel na vse najvišje vrhove kontinentov. Med nami pozdravljam gospoda Vikija Grošlja, ki nam bo pojasnil, zakaj v bistvu sprejel vlogo ambasadorja te akcije. Prijazen pozdrav tudi v mojem imenu. Upam, da se dobro slišimo, da rekel sem, da moram to zelo blizu držati. Vprašanje je popolnoma neumestno. Namreč alpinisti smo praviloma vsi tudi gorski reševalci in mislim, da imamo to v genih, da skušamo ljudem pomagati. In zato se meni zdelo, da bi se sprašal, zakaj. Zato, ker je to pač način mojega življenja in pustimo to. Bolj lahko rečem, da ker vstopam v to še ne kot invalid, zaenkrat se še čisto dobro počutim, stališča, kaj pa jaz dobivam od tega. In to se mi je zdelo fascinantno. Jaz trdim, da tudi mi vsi, ki pomagamo ali pa sodelujemo, ne toliko pomagamo, sodelujemo pri tej akciji, se lahko tudi marsikaj naučimo, marsikaj doživimo in marsikaj nekako samim sebi razširimo obzorja. Jaz, kot rečem, z veseljem sodelujem, ne bom razlagal podobnosti naših visokih ciljev ali pa sanj, ampak mogoče kar za tako simpatično prispodobo, tudi za vas, tako kot za nas velja, da vedno, ko imaš visoke cilje, pravijo, ciljaj luno. Tudi če jo zgrešiš, boš pristal med zvezdami, hočeš božjega. Tako da to je to. Jurčka pa še vsem, kar spodbujam, on kar bo mal sanjač, dreamer, jaz resno pričakujem, da bo čez kakšno leto del vprašal, ti Viki, mi bi pa zdaj malo o Himalaji razmišljamo, a veš, a bi ti kaj lahko nam svetoval, oziroma sploh, če bi nas peljal tja in že naprej rečem z velikim veseljem. Ja, hvala lepa. No, da ne boste mislili, da ne obstaja recimo tudi v svetu že zdavne paraplezalstvo in to tudi vrhunsko. Tudi pri nas? Ja, sam se ne ve o tem dosti kaj. Gospod Groš, res hvala. Mislim, kljub temu jaz pač stvari ne jemljem za samoumevne, tako da tudi, da ste se pridružil tej akciji, pač mislim, da je velika čast za vse nas. Hvala vam še enkrat. V akciji sodelujejo poleg Planinske zveze Slovenije ter Zveze paraplegikov Slovenije tudi Zveza Sonček.
to je Zveza društev za cerebralno paralizo Slovenije. Je med nami pozdravljen predsednika Zveze Sonček, gospoda Lojzeta Tomaževiča, ki nam bo spregovoril malo o tej akciji in kje smo zdaj v tem trenutku. Dobar dan, lepo pozdravljeni vsi skupaj tudi v mojem imenu. Torej, mi smo eden od deležnikov v tej akciji. Kot sem že večkrat rekel, zelo veseli smo bili povabila strani Planinske zveze, ker je to ena najbolj množičnih slovenskih organizacij in to, da je prepoznala potrebo po vključevanju ljudi s posebnimi potrebami v svoje akcije, je pravzaprav neko logično nadaljevanje neke inkluzijske politike, ki naj bi v tej državi že vodili, ampak izredno me to veseli, da ni šlo prav v tem primeru tako direktno za pritisk invalidskih organizacij, ampak je neka množična organizacija pripoznala, rekla, pogledajte, tukaj pa imamo eno veliko populacijo, ki bi tudi bila najbrž vesela ali bi rada šla v gore. Torej naši člani, tako kot je bilo rečeno, kot individuumi, kot z družinami hodijo v gore. Torej naša zveza združuje 18 društev, med njimi je tudi društvo Žarek, športno društvo Žarek, ki se posebej ukvarja z ena glavnih naših športnih panog, o tem je tako imenovana boča, se pravi prilagojeno balinanje. In seveda so naši člani z veseljem pristopili k akciji GoGo. Po zadnjih podatkih imamo trenutno 50 prijavljenih za septembrski dogodek. Verjamem, da bo to število še nekoliko večje na koncu. Zakaj so te stvari pomembne? Kot sem rekel, individualno vi lahko hodite do nekaj časa z otrokom, recimo, ki ima posebne potrebe. Mi dva z Janom sva oblezla vse, Jan je moj sin, ki je zdaj že v 4. desetletju, sva oblezla vse do Mangarta najvišje, seveda dokler je šlo v Ruzaku. Potem smo pa malo zaspali in ko govorimo o ljudeh s posebnimi potrebami, je prva beseda, ko reče nekdo invalid, pomislimo, bolezen, diagnoza, zdravniki, medicina in tako naprej. Pri invalidih to ni največji problem. Največji problem je najbrž, tako kot je tudi dostikrat pri ostalih ljudeh, osamljenost, socialna mreža. In marsikdo bi šel, pa ne more, ne upa in potem počasi zapadeš v letargijo in zelo vesel sem, da tukaj le kažemo na možnost, da se to da in pravzaprav koliko ljudi pride v prvem koraku, niti ni važno. Važno je, da pride naslednjič eden več in na ta način bomo dobili tudi obratni efekt. Marsikdo bo gledal, bo rekel, če ta za vozičkom lahko, potem pa tudi jaz lahko, ki moram samo ostati s kavča pa iti. Se pravi, da bomo dobili tudi v normalni populaciji najbrž odziv. Še enkrat hvala vsem, ki se trudite, posebej gospodu Novaku, gospodu Rozmanu, ki sta spiritus angelsa cele akcije. Kot sem rekel, vesel sem, da ima zadeva že pravzaprav zgodovino v ostalih akcijah, ki se sedaj vežejo skupaj, tako da niso enodnevne muhe in upam, da se bomo drugo leto srečali spet z novo skupino. Hvala. Normalizacija družbe ni, da se bomo mi spraševali, a kdo zmore, a kdo ne zmore. Ne? Ampak pravilno vprašanje je, kako bomo mi prilagodili družbo življenju, da bo ta nekdo lahko. Karkoli. In to je tudi v bistvu eno med načeli inkluzije, ne? Da prilagodimo prostor, da prilagodimo načine, da prilagodimo vse, da nekdo lahko v bistvu izkoristi svoje potencijale, ki jih nosi v sebi. In to nekako, mislim, da je akcija v bistvu GoGo zelo dobro povzela in jaz mislim, da prav zaradi tega se bo število udeležencev še povečevalo in jaz sem prepričan, da bo ta akcija imela dolgoletne izkušnje potem tudi za naprej. Ponosni smo, ker sta bili prizadevno delo in plemenit namen opažena. In to so prepoznali v cenjenem podjetju Habit, ki je postal tudi generalni pokrovitelj akcije GoGo 2020.
Ob tej priložnosti vabim k besedi direktorja gospoda Martina Škorjanca. Ja, izvolite. Torej, pozdravljeni tudi v mojem imenu. Najprej se zahvaljujem organizatorjem, to je Planinske zveze Slovenije, Zvezi paraplegikov in pa Zavodu Sonček za povabilo za sodelovanje v tem projektu. Ponosni smo v bistvu, da smo lahko generalni pokrovitelj tako odmevnega dogodka. V našem podjetju smo prepričani, da takšni dogodki, kot je ta, spreminjajo oziroma močno vplivajo na odnos skupnosti do invalidov. Ni narava tista, ki nam postavlja ovire, to smo mi sami ljudje. In da ne govorimo o preprekah, ki so arhitekturne narave, in pa tudi preprekah, kot je razne oblike nedopustne diskriminacije. Ampak ljudje lahko tudi pomagamo in v našem podjetju smo ljudje, ki želimo pomagati. Naše podjetje je malo drugačne od drugih in zato mogoče imamo uvid v to, kako je, če se vsak dan srečuješ z nerazumevanjem in skepso in nezaupanjem v tvoje sposobnosti. Zato naše delovanje ne podrejamo zgolj poslovnim rezultatom, ampak želimo tudi soustvarjati in oblikovati tako skupnost, kjer bo imel vsak posameznik možnost, da izkaže vse svoje potenciale. Veselim se že naslednjega tedna, ko bomo šli skupaj, kajti tudi sam rad zahajam v gore in posebno še v dobri družbi. In prepričan sem, da se bomo imeli lepo in veselim se, da bom lahko spoznal in spremljal te pogumne posameznice in posameznike. Zares še enkrat hvala za povabilo in upam, da to ni zadnjič. Gospod Škorjan, še enkrat hvala, da ste postali naš generalni pokrovitelj. Projekt pa podpira tudi Zveza za šport invalidov Slovenije, v bistvu Slovenski paraolimpijski komite. Zato v naši družbi ob tej priliki pozdravljamo parasmučarja Jerneja Slivnika in odbojkarico Leno Gabršček. Gospod Slivnik, gospodična Gabršček, kaj vam pomenijo gore? Kako rada zahajate tja? In zakaj sta rekreacija oziroma kar vrhunski šport tako pomembna za osebe z invalidnostjo? V bistvu zdaj sem vam nanizal kar nekaj vprašanj, tako da izberite tisto, kar vam najbolj leži za odgovoriti. Lahko pa tudi na vse tri. Lahko prosim, ja, da vas bodo slišali in videli, kako prijete k meni, lahko se jaz umaknem. Hvala za besedo, hvala za povabilo, za sodelovanje v tem projektu. Jaz z gospodom Jurškom že kar nekaj časa sodelujem in so vsi tile projekti njihovi v sklopu Planinske zveze mi vedno bili zelo všeč, zelo interesantni. Jaz sicer hodim lahko, rojena sem brez leve roke, tako da načeloma hoja zame ni bila nikoli problem. Zelo rada zahajam v gore, predvsem v zadnjem času. Je pa res, da sem se večkrat soočila s strahom, ki ga je že Jurček omenil kot enega večjih faktorjev, zakaj se invalidi ne podajamo v taki meri v gore. In sicer nek strah do nekih višjih vrhov, do kakega oprijemanja, ker se ne morem recimo na kake te zajle, če se tako izrazim, oprijeti, ampak sem v zadnjem času ugotovila, da res je pomembna ta izpostavljenost, iti iz neke cone udobja, se soočiti z izzivi in sem tudi večkrat šla sploh v tej sezoni v gore in ugotovila, da v bistvu tudi jaz čisto lahko zahajam tudi v kakšne višje vrhove. In prav zato se mi zdi ta projekt super ideja, da damo možnost vsem, da se soočijo z nekimi novimi izzivi, grejo iz cone udobja in upam, da bomo čim več invalidov, gibalno oviranih navdušili, da grejo
tudi sami mogoče kdaj kasneje v gore. Oziroma spremstvo, no seveda, ampak ne v sklopu te akcije. Super, najlepša hvala. Še Slivnik. Super. Ja, še lep pozdrav tudi v mojem imenu. Jaz sicer sem zelo veliko v hribih, ampak na malo drugačen način. Jaz grem s pomočjo gor, pa sam dol. Ampak ne glede na vse, pač tudi jaz grem zelo rad v naravo in se mi zdi pač ta projekt ena super stvar, da se v bistvu invalidi ne zapiramo v lasten dom, ampak pač gremo ven, gremo v hribe. In če se ponudi taka priložnost s pomočjo in da pač ostali tudi vidijo, da je to možno, verjamem, da bojo pač kasneje tudi sami izven tega projekta radi šli v hribe in to je, mislim, da največji namen. Hvala. V bistvu je rekreacija pa šport na čisto vseh ravneh zelo bistvenega pomena, ne, za krepitev našega zdravja in to zdravje je zdaj v teh časih še kako zelo pomembno. Ne. Hvala vam, ker ste delila vajne izkušnje in misli, tako da se veselimo, da boste z nami. Vkolikor ima zdaj še kdo izmed novinarjev kakšno vprašanje za naše goste, lahko to storite seveda sedaj, oziroma bodo naši govorci na voljo tudi po končani tiskovni konferenci. Hvala, da ste danes tukaj z nami. Vljudno vabljeni, da se nam pridružite 5., 6. in 10. 9. Zdaj, akcija GoGo 2020 bo potekala še v 3 terminih na 4 slovenskih kočah. 5. septembra 2020 Tamar in Boč, 6. septembra 2020 Čavan in Gradišče Lavričeva koča, 10. september 2020 Gradišče Lavričeva koča. Vsem želim en lep in sončen dan in se vidimo v gorah. Srečno.